19. julija 1906 je nadvojvoda Franc Ferdinand otvoril novo železniško progo z Jesenic preko Bohinjske Bistrice in skozi predor do Sotočja in Trsta. Pozdravili sta ga tudi gospodični Marija Peternelova, hči lastnika hotela Triglav in tedanjega župana, ter gospodična Jula Volkova, poznejša lastnica hotela Toplic, ki mu je poklonila šopek z narodnimi trakovi. Nadvojvoda je bil nadušen nad številnim občinstvom v narodnih nošah. Nadvojvoda je Peternelovi podaril zlato vratnico, Volkovi pa zapestnico. Vidno ganje nad množico v gorenjskih nošah, ki mu je navdušeno vzklikala slovenskim živjo, je nagovoril še vse tri prisotne župane, Blejskega, Gorjanskega in Belanskega. Torej, lep dober večer še z moje strani. Zgodovina Habsburške dinastije kot vladaloče dinastije se bo danes seveda za nas tukaj iztekla, ampak Habsburžani so še, so še stvar sedanjosti in tudi seveda prihodnosti, ne, kot vladajoča dinastija, vsekakor pa kot družina z zelo, zelo veliko tradicijo. Glejte, danes se bomo pogovarjali pravzaprav o treh pomembnih osebnostih. Eni, ki je zaznamovala ne samo neko obdobje, pač pa lahko rečemo, postala tako rekoč naravni pojav. Franc Jožef prvi in glede na to, da seveda sledi konec monarhije, tudi Franc Jožef zadnji, je zagotovo več kot vladar. Gre za nek simbol, ki je predstavljal državo in ta človek, ki je bil v svojem bistvu zelo preprost, sicer zelo načitan, ampak ne najbolj brihten, bomo rekli, ta človek je seveda vladal dlje kot katerikoli Habsburžan pred njim ali za njim, itak je bil samo še en. In seveda z 68 let delovne dobe, veste, predstavljajte si, kako je to, torej, skoraj v smislu teh šal, pri 18 je postal vladar, je nastopil službeno dobo in predzadnji dan, pred smrtjo so ga od pisalne mize v posteljo dali in potem je umrl. Torej nič pokojnine, nič preživljanja prostega časa, 68 let je delal. In to tako precej, ne naporno sicer, ampak v glavnem duhamorno uradniško delo. Pravi pravcati uradnik je bil Franc Jožef, ampak ne glede na to, da ni bil neki posebno, niti privlačen, niti posebej tako dostopen ali pa ljudski, je postal pravzaprav nek simbol, ki se je ohranil tudi po njegovi smrti. Torej, njegova smrt sicer napove konec monarhije, o čemer bomo tudi govorili, ampak Franc Jožef seveda preko svoje podobe, ki je bila ovekovečena na slikah, pa tudi seveda, kot bomo videli, oziroma ste vsakokrat videli v napovedniku fotografij, celo filmov, je seveda postal, bomo rekli tako, naš cesar. Če tudi seveda mineva ravno v teh dneh. Prejšnji teden je bilo pravzaprav konec monarhije. Avstrijci so stoletnico republike praznovali prejšnji mesec v novembru. Je Franc Jožef še vedno živ. Spomin na njega je še vedno živ kot na neke dobre stare čase. Ko je bil red, ko je bilo neko spoštovanje, ko je vsak vedel, kam paše in ko so seveda ljudje na stenah
imeli slike, fotografije presvitlega cesarja, za katerega se je zdelo, da je večen. A ne. Čeprav seveda to ni bil a ne, in čeprav bi morda ne bilo narobe, če bi kaj prej šel a ne, z oblasti pa prepustil komu drugemu položaj vladarja, je pač se zgodilo, kot se je zgodilo. In Franc Jožef je postal legenda, ne po smrti, pač pa še seveda zelo, zelo zgodaj a ne, za časa svojega življenja. Glejte, poleg Franca Jožefa bomo danes seveda osvetlili še eno osebo, ki ste jo videli tukaj na filmčku, torej Franca Ferdinanda, ne, zelo nesrečnega človeka, ne zaradi tega, kar se je zgodilo v Sarajevu, pač pa zaradi tega, kar se je dogajalo pred Sarajevom. Ne. Kaj bi bilo, če bi bilo, ne bomo ugibali, dejstvo je, da je Franc Ferdinand seveda eden tistih Habsburžanov, ki ga najmanj poznamo in seveda to, kar o njem vemo, je premalo, da bi lahko ocenili njegovo vlogo. Dejstvo je, ne, da se vse življenje pripravljal na prevzem oblasti, česar pa ni dočakal. In potem imamo še seveda zadnjega Habsburžana, zadnjega vladarja, Karla, ne, zdaj že blaženega na poti k svetništvu, človeka, ki seveda tudi, če bi bil genij, kar pa ni bil enostavno, ne, ni mogel več zadržati tega voza ne, avstrijske monarhije, ki je drvel v pogubo. In če smemo tako reči, ne, gre za človeka, ki mu seveda bi vsi najbrž, ki ga kolikor toliko poznamo iz literature, prvošli, ne, kaj ko lepšo usodo, kot pa to, ki jo je imel. Ampak vse lepo povrsti. Lejte, cesar Franc Jožef se je rodil leta 1830. Njegov oče je gospod, ki ga gledate na sliki, to je Franc Karl, nadvojvoda, sin cesarja Franca I. Franc Karl je bil drugi v vrsti za prestolom, pred njim je bil še njegov brat, torej Ferdinand, ki smo ga omenjali zadnjič. Ne? In Franc Karl ni bil bog ve kako brihten, malo bolj, ne, že kot njegov brat, ki je imel številne znanstvene, zdravstvene težave, ampak v splošnem lahko rečemo, da je bil en tak povprečnež in zaradi tega seveda ni čist nič nenavadno, da ko se mu rodi zdrav sin, začnejo vsi pravzaprav upe ne, za prihodnost monarhije polagati v tega sina, ne, v Franca Jožefa. Čeprav treba je povedati, ne, ko govorimo o tem dvojnem imenu, edinstvenem, torej to, da je bila Marija Terezija, seveda je drugače. Pri ženskah dve imeni nista bili redkost. Pri moških Habsburžanih pač. Ne. Franc Jožef je edini vladar, ki je imel dve imeni. Ne. Vsi ostali so bili z enim imenom, brez izjeme. Torej, Franc Karl je hitro spoznal, da pravzaprav mu vsi okrog njega nekako želijo dopovedati, da ni ravno iz tistega ta pravega testa za vladarja in pri tem je seveda glavno in odločilno vlogo imela njegova soproga, Sofija Bavarska. Tule imate eno grafično upodobitev te gospe, tukaj pa sliko, ne, portret. Kot lahko vidite, je bila Sofija izredno privlačna ženska. Slika, ki jo gledamo, je v Minhnu, v dvorcu Nymphenburg. In za ta dvorec je bavarski kralj Ludvik I, torej njega z njegovim vnukom, ta drugim Ludvikom, ne, mešati, naročil
zbirko najlepših žensk svoje države, Bavarske. In med temi lepoticami se znajde tudi Sofija. In kot vidite, gre za res zelo, zelo privlačno žensko, ki je bila ne samo privlačna, bila je seveda iz, bom rekel, tako rekoč, idealne družine za sorodstvo z Habsburžani, za poroko, bila je iz ene glavnih nemških družin, pa še seveda njene sestre so bile zelo, zelo dobro poročene. Imela je tri sestre, ena je bila kraljica v Prusiji, torej v Berlinu, druga na Saškem, v Dreznu, no, ena izmed njenih sestra je bila pa poročena z manj pomembnim, na vides seveda manj pomembnim, bavarskim vojvodo, še zmerom članom kraljeve družine. Torej, zakon med Sofijo pa Franc Karlom je bil precej neenakopravn in to seveda zaradi tega, ker je Sofija svojega soproga na celi črti prekašala. Po seveda razumevanju politične situacije, po, bomo rekli, instinktu, seveda tudi, bom rekel, po zunanjščini, po videzu in tako seveda ne smemo biti presenečeni, da je bila ona tista v družini, ki je, rečemo, nosila hlače. In ona je bila tista, ki se je seveda zelo hitro odločila, ob seveda sodelovanju kanclerja Metternicha, pa še pokojnega cesarja Franca, da bo Franc Jožef tisti, ki bo nekoč nasledil prestol. In Franc Jožef je hitro tudi uradno postal prestolonaslednik, njegov oče se prestolu odpove in ko se to seveda zgodi tudi z tedaj vladajočim cesarjem Ferdinandom, je seveda Franc Jožef postal cesar, kralj, pa še marsikaj drugega. To sliko smo že zadnjič gledali, pravzaprav smo tako skoraj končali, zaključili z njo. Poglejte, kaj vidimo. Vidimo prestolno dvorano v palači nadškofa v Olomucu, na Moravskem. Tja se je zatekla vladarska družina z Dunaja. Namreč, mi smo v revolucionarnem letu 1848, v katerem je se Habsburška monarhija prvič resno zamajala. Upori na Dunaju, Budimpešti in še kje druge so Habsburžane močno, močno pretresli in to je bil tudi razlog, da so rekli, država rabi seveda zdravega, mladega cesarja, ki je seveda sposoben temu velikemu problemu stopiti nasproti in ga tudi rešiti. Zdaj, Ferdinand, tule ga vidimo, pardon, je rad se odpovedal kroni. Vidimo ga, kako krono daje na glavo svojemu nečaku, ki kleči pred njim. Tukaj imamo še Franca Karla, torej gre za seveda čisto tak družinski dogodek. Zdaj, kdo je seveda bil mladi cesar? Tule lahko vidite njegov grb. To ni samo grb avstrijskega cesarstva, čeprav tule na sredini vidimo dvoglavega orla z bomo rekli, malim grbom Habsburžanov, pač pa vemo, da je to točno grb Franca Jožefa zaradi tega napisa. Viribus unitis, kar bi pomenilo z skupnimi močmi. To je bilo geslo Franca Jožefa, skozi katerega je dal nekje vedeti, da ne bo vladal tako, da bi samo vsem odločal, pač pa bo seveda se zanesel tudi na svoje svetovalce. Tukaj le lahko vidite Franca Jožefa kot ponosnega mladeniča, kot vojaškega poveljnika. Kdo je pravzaprav bil 18 let star novi cesar? Franc Jožef je bil, lahko rečemo, izjemno izobražen. Torej, če pogledamo njegov urnik, kako je pravzaprav opravo, mi bi rekli, osnovno in srednjo šolanje, se zgrozimo. Torej, če danes seveda tarnamo
kakšne naloge vse imajo otroci, potem bi seveda mogli samo pomisliti, kako je potekalo izobraževanje tega človeka. Torej, Franc Jožef je navadil se v tem času imeti železno voljo, navadil se je bivati v sila skromnih razmerah. Torej, vse življenje je spal na železni postelji s takim tenkim jogijem. In večina seveda dvorjanov, ki so živeli zelo razkošno, ni imela pojma o tem, kako njihov cesar resnično skromno živi. Torej, obladal po malem je vse. Učili so ga matematike, naravoslovja, starih in novih jezikov in na tem področju je Franc Jožef bil res izobražen. Torej, mi bi rekli, da je bil poliglot, pa ne z veliko začetnico, pač pa z samimi velikimi črkami. Torej, nekako so si v glavo ubili, da bo fant moral govoriti, znati večino jezikov njegovih narodov. Zdaj pa seveda, če pomislimo, kako raznorodna je bila Habsburška monarhija, potem človeka začne skrbeti. Ampak Franc Jožef je dejansko seveda govoril nemško, govoril je italijansko, govoril je madžarsko, govoril je tudi romunsko, hrvaško, menda je razumel tudi slovensko. Torej, govoriti ni znal, se je pa naučil tu pa tam, to pa vemo, nekaj stavkov. Namreč, Franc Jožef, kadar je šel med vojake, ki so bili seveda iz vseh delov cesarstva, je imel navado, ki je ostala do konca, da je vojake nagovoril v jeziku tistega naroda, ki so mu pripadali. Torej, vemo, da je Slovence nagovoril po slovensko. To je dejstvo, da bi pa slovenščino obladal do te mere, kot je recimo madžarščino, italijanščino, nemščino, pa seveda ne. Konec koncev, če gledamo Habsburško monarhijo, je seveda Slovencev bilo zelo, zelo malo, malo več kot 1% celega prebivalstva monarhije. To moramo razumeti. Poleg tega seveda je, kolikor je znano, govoril še francosko, špansko, latinsko, torej res pravi pravcati poliglot. Obladal je zgodovino in še marsikaj drugega. Torej, njegova izobrazba je bila zelo široka in zaradi tega nažalost površna. Torej, da bi pravzaprav Franc Jožef eno stvar res obladal v nulo, recimo pravo ali pa ekonomijo ali pa karkoli takega, niti slučajno. In kar je še bolj zanimivo, Franc Jožef je, tako kot večina mladih Habsburžanov, se moral izučiti tudi enega praktičnega poklica in kot vemo, je bil čisto sposoben mizar. Torej, poleg vsega tega, kar je znal, je bil dober mizar. In vemo, da kot mladenič, dokler ni postal cesar, je kar nekaj lepih kosov pohištva naredil. So se še ohranili, imamo razne bakroreze, ki nam ga prikazujejo v delavnici kasneje, zato ni bilo več časa. Torej, Franc Jožef pride na oblast, ko se je Habsburška država tresla. Sile, ki so bile naklonjene monarhiji, redu, da ne rečem absolutizmu, so kljub temu zmagale. In cesar je seveda dobil nazaj svoj prestol, ga utrdil in uvedel absolutizem, ki je bil veliko hujši kot kadarkoli prej. Po notranjem ministru, ki je v tem času pač vodo, v glavnem državo, lahko govorimo o Bachovem absolutizmu. Bach se je pisal. Sicer pa je glavno besedo pri vsem skupaj imela nadvojvodinja Sofija. Ona je bila tista, ki je stala za svojim 18-letnim sinom in ona je bila tista, ki je seveda zahtevala in tudi uveljavila svojo voljo s tem, da je seveda zategnila vse, bom rekel, ventile, da bi ne prišlo do kakih, bomo rekli, demokratičnih pobud, da bi seveda
ne začeli razmišljati o parlamentu, o ustavi in še kaj drugega. Ne. Vse to so bile prepovedane teme. Torej, Franc Jožef je bil mlad in lahko vodljiv. Ne. Torej, mati je precej veliko vlogo imela v političnem življenju, nekaj, kar seveda v tem habsburškem prostoru ni bilo tako zelo vsakdanje. Ta politika je bila neuspešna. Ne. Torej, gre za seveda zadevo, ki je imela seveda skoraj tragične posledice. Franc Jožef ni bil priljubljen. Ne. Tista priljubljenost, ki jo doseže proti koncu življenja, je bila nekaj sanskega, ne, v primerjavi s tem, kar se v času, ne, ob prevzemu oblasti dogaja. Tukaj le, ne, vidite ilustracijo, ki nam kaže atentat na cesarja. Franc Jožef je bil na oblasti 5 let, pomeni, da je imel 23 let in tukaj lahko vidite enega atentatorja, Mađar je bil, kako skuša z nožem zabost cesarja. Franc Jožef je bil ranjen, lažje ranjen, ne? In seveda uide smrti, predvsem zaradi prisebnosti telesnega stražarja in pa enega meščana, ne, ki pride. Dan si mi težko predstavljamo, ne, kralje in kraljice, predsednike, da kar tako, ne, z enim telesnim stražarjem korakajo po mestu, ne, predvsem pa tako pomembne osebe, kot je Franc Jožef bil, ne, težko si predstavljamo recimo angleško kraljico, da vsama okrog hodila, ali pa Putina, ali pa Trumpa, ali pa papeža. Ne. Teda je bilo to nekaj nenormalnega. Namreč, vladarske osebe so veljale za posvečene, ne, in napad na vladarja je bil nekaj, ne, kar ti je zagotovo peku preneslo, pa je to bilo v protestantskih, katoliških ali pravoslavnih deželah. Torej, Franc Jožef preživi, ampak s tem se seveda, s tem dejanjem se pokaže, kako zelo je seveda monarhija nepriljubljena. Cesar, ki seveda ni zakrivil kakega hudega zločina, kaj šele, a ne, kaj bom rekel, res, res narobe naredil, je vendar le bil na vrhu oblasti, jo je predstavljal oblast in seveda vsi ti dekreti, a ne, o zaprtju posameznih šol, o recimo prepovedi tega in onega časopisa, o recimo zmanjšanju vloge, pa rečemo mađarščine, a ne, v vsakdanjem življenju, vse to je bilo podpisano z njegovim podpisom. A ne. In seveda zato ne smemo biti presenečeni, da je bil nepriljubljen. No, njegova rešitev je navdahnila tako njegovo mater kot brata Maksimiljana, da sta dala denar za votivno cerkev na Dunaju, ne, votiv kirhe na Dunajskem ringu, tam pri univerzi, je bila pozidana v zahvalo, a ne, za seveda preživetje mladega cesarja. Glejte, Franc Jožef, kot sem rekel, je bil zelo skromen človek, predvsem pa človek navad, a ne. To, da je navada železna srajca, ne, vemo in pre njem je to veljalo kot pribito. Od prevzema oblasti pa do konca, ne, do leta 14, torej do začetka prve vojne, je Franc Jožef redno, mislim, da samo dvakrat, ne, v 66 letih hodil na počitnice v kraj Bad Ischl. Tule še danes stoji Kaiser vila, a ne, cesarska vila, vidite, da ne gre za nekaj enormno velikega in Franc Jožef se tukaj počuti dobro. Zdaj, zanimiva, a ne, je predvsem ena zadeva. Ko je Franc Jožef začel hoditi sem, je seveda samo ta paviljon bil. Kasneje pa da dozidati še ti dve krili in če si zdaj malo predstavljate, a ne, dobimo črko E. A ne, vidite, vzdolžno pa 3 prečne, E kot seveda Elizabeta, njegova žena.
Namreč Batišl je tisti kraj, kjer se je Franc Jožef spoznal za svojo bodočo soprogo. Pa seveda vsa zgodba sploh ne bi smela biti taka, ne, kot se je potem odvila. Lejte, vsako poletje je Franc Jožef prišel v Išl, spremljala ga je mama, ki je seveda sem zdaj povabila tudi svoje sestre, torej vse tri, in tista najmlajša, pa rečemo najslabše poročena, to je bila Ludovika Bavarska, je seboj pripeljala tudi dve hčerki. Namreč te sestre so se med seboj že malo tako dogovorile, da se bo Franc Jožef zaročil in kasneje poročil z, kot vidite tule na tej fotografiji, Heleno Bavarsko. Franc Jožef je tudi v tem smislu seveda poslušal mater in tako rečemo, roko na srce je bila Helena seveda idealna. Bila je visoko izobražena, izredno, izredno lepa. Obstajajo številni njeni portreti, ampak moram reči, da so tako slabe kakovosti, mislim, reprodukcija na internetu, da razen te fotografije, kaj primernega ni bilo. In seveda, Franc Jožef je bil zagledan v njo, konc koncu sta se poznala, bila sta bratranc in sestrična, ne smemo pozabiti, mi smo zdaj v sredi 19. stoletja, pa so taki zakoni bili še vedno čist nekaj normalnega med plemstvom. In seveda vse bi bilo tako, kot je bilo mišljeno, če se ne bi zgodil en, bom rekel, tak hecen incident. Ne. Namreč, Franc Jožef je med sprehodom po hribih naletel na svojo mlajšo sestrično, ki je ni prepoznal in se njo zaljubil. In ko jo je potem srečil na dvoru, je rekel, draga Helena, lušna si vse skup, ampak tvoja mlajša sestra mi je bolj všeč. Bil je velik škandal, sedaj, predstavljajte si bogo Heleno, imela se že za cesarico, pa je zdaj ugotovila, sedaj, da iz tega ne bo nič. Helena se kasneje poroči zelo dobro, ne sicer tako dobro, cesar je bil pač en sam, pač pa se poroči z princom von Turnund Taxis in seveda postane ena najbolj bogatih žensk v Evropi in družina Turnund Taxis še danes sodi med najbolj bogate plemiške družine, je seveda tudi njena potomka. No, Elizabeta, tule jo imamo na tem slovitem portretu, ki ga naslika slikar Winterhalter, pa zdaj seveda pri svojih komaj 16 letih postane cesarica. Nekaj, kar si ni želela in nekaj, kar seveda tisti, ki so jo imeli radi, ji ne bi smeli prvoščiti. Ker če je bila njena sestra primerna za vladarico, za vladarjevo soprogo, to Elizabeta ni bila. Bila je lepa, absolutno. Bila je tudi, bomo rekli, precej športna. Znala je dobro jahat, na lov in vse to, kar plemenite dame morajo znati takrat. Ampak bila je, če rečemo z enim izrazom, ekscentrična. In to je podedovala malo od svojega očeta, torej vojvode Maksimiljana Bavarskega. Vam samo eno anekdoto povedal. Maksimiljan je zelo veliko potoval in kamor je šel, sabo vzel svoje citre. Pa so rekli, ok, se to ni neka huda prtlaga, se strinjam. Ampak, ko je Maksimiljan zlezel na vrh Keopsove piramide, je tam igral na citre. To pa že ni več tako, bomo rekli, vsak dan je. Ne vemo, kaj so Egipčani mislili, ampak Maksimiljan je dejansko na vrhu piramide igral na citre. No. In seveda malo tega duha je prišlo po genih tudi v njegovo hčerko. Torej, o zakonu med Francem Jožefom in pa Elizabeto je ogromno bilo napisano. Zdaj, nekaj morate pri tem pozabiti. Tiste tri krasne filme, ki je Romy Schneider igrala, ki Osisi, kjer se kar cedi vse skup od krasote in tako naprej. To so lepi filmi, ampak seveda resnični, no, pa ni bilo tako. Torej,
Elizabeta je znala biti še kako trmasta in resnično v marsikakem pogledu ekscentrična. Recimo, da vam povem, kadila je in to orang. Pa veste kaj? Tetovirati se je dala. Ja, ja. Tetovirati se je dala in ko se je pelala, recimo na Madeiro, se je družila z mornarji, utetovirali so ji sidro na rame in ona je kadila zraven. Torej, to ni ravno tisti tip Romy Schneider, ki ga iz filmov poznate, ampak tako je bilo. Zdaj, a je bila med njima ljubezen? Definitivno. Torej, Franc Jožef je bil zaljubljen v njo, kolikor se je sploh to dalo v tistem času in ona v njega. Ampak bila sta to seveda dve tako različni duši, da bi si težko predstavljali. Ona je bila romantična. Predstavljate že 16 let staro najstnico, ki seveda je, ona bi hodila po gorah, pa bi seveda rožce nabirala. On je bil pa suh uradnik, ki je oboževal prah pisarne in ki je od zjutraj do večera sedel na za pisalno mizo. In znana je en izraz, en stavek, ki ga je menda izrekla Elizabeta, češ, da jo je mož prevaral v vsem življenju samo z pisalno mizo. Kar sicer ni čist res, o tem bomo še kasneje, ampak vendarle, Elizabeta je res lahko bila ljubosumna samo na pisalno mizo. Torej, največjo ljubezen njenega moža. V zakonu se rodi več otrok. Prestolonaslednik Rudolf ni bil prvi otrok, pač pa prvi otrok je bila princeska po imenu Sofija. Ta Sofija je bila povod za en velik prepir v družini. Namreč, nadvojvodinja Sofija, torej tašča, je bila prepričana, da seveda Elizabeta, takrat je bila stara 17 let, ni primerna ali pa nima toliko izkušenj, da bi seveda otroka vzgajala sama. Pa še nekaj, v tem času to ni bila navada. Dan seveda, če eni materi odzamejo otroka, češ, da ga ne more vzgajati, je to seveda znak, da je s to žensko res neki fejst narobe. V tistem času je bilo pa to normalno, da so razne dojilje, pestunje in tako naprej vzgajale otroke. Elizabeta pa reče ne. Jaz hočem to punco sama vzgajati. In potem seveda pride do kregari in tako naprej. Franc Jožef v končni fazi reče pa naj bo, torej ni mara ugledati ene čemerne žene. In seveda Elizabeta zmaga za grozljivo ceno. Namreč to dekletce je vlačila, prostite, da se tako izrazim, ves čas seboj, Elizabeta je bila tako zelo, zelo rajzelustik in seveda ta otrok tem naporom podleže. Torej, mala Sofija je bila stara 3 leta, ko umre. Potem pride Rudolf, prestolonaslednik, še ena nesrečna figura, potem Gizela, nadvojvodinja Gizela in pa Marija Valerija, torej najljubši otrok cesarja Franca Jožefa. Tule imate portret, ki ga je Makart naslikal. Zdaj, tukaj pa seveda ne smemo pozabiti dejstva, da smo v času fotografije. Fotografija ni več nekaj novega in si urine pot tudi na dvore. In tukaj imamo eno tako lušno družinsko sliko, pa poglejmo, kdo je vse gor. Franc Jožef, brat, torej Maksimilijan, Maksimilijanova žena, Šarlota, potem pa še dva brata Franca Jožefa, gre za Ludvika in pa potem za Karla. V spodnji vrsti imamo Franca Karla, torej očeta, Franca Jožefa, potem Sofijo, torej mamo, in pa Elizabeto, torej njegovo ženo z dvemi otroki. Torej gre za eno tako, bom rekel, sodobno
družinsko fotografijo. Zdaj, tu so se lepo usedli, drugače pa seveda razmere niso bile tako idilične, pa seveda posebej bi poudaril, nadvojvodinja Sofija niti slučajno ni bila tak zmaj pa bav, ko je seveda prikazana v filmih. Dejstvo je, da sta bili seveda tule dve čisto različni ženski, različno vzgojene, se poznate ta princip, ta stara pa ta mlada pri hiši, in jasno, tašča pa snaha v tem primeru se nista najbolj ujeli. In zanimivo je, da je pravzaprav Elizabeta bila tista, ki se je odločila za umik. Zbolela je, šlo je, danes bi rekli, za kake psihosomatske bolezni in zaradi tega se tudi potem umakne z Dunaja. Franc Jožef je v tem času doživljal marsikaj hudega. Ta portret, ki ga Winterhalter naredi, nam kaže seveda bleščečega, še vedno mladega vladarja z temi neštetnimi odlikovanji v uniformi. Torej, Franc Jožef je bil, kar se tega tiče, tudi kar se obleke tiče, zelo skromen. Vedno, tako rekoč, vedno je bil oblečen v uniformo, samo nekaj malega imamo upodobitev, ki je civilno oblečen, ponavadi v lovsko obleko. Torej, tak seveda ni mogel iti na lov. Tisti, ki ste lovci, veste, da na ta način bi splašal vse, kar leze in gre, da bi ti ta odlikovanja pač žvenketala naokrog. In Franc Jožef ni bil slab lovec. Torej, ogromno trofej je v svojem dolgem življenju si uspel ustvariti. Lejte, Habsburška monarhija v tem času doživlja hude udarce. Torej, tista družinska idila, ki smo jo prej videli na fotografiji, ne moramo reči, da je zaigrana, je pa definitivno seveda daleč od realnosti. Monarhija je bila velika, vidimo tule, je pa v tem obdobju na pobudo seveda Italijanov in pa Francozov prišlo do vrste vojn, ki monarhijo stanejo najprej Lombardije in pa Benečije. Hkrati se je seveda avstrijska monarhija morala soočiti z upadom moči v nemškem prostoru, kjer ima seveda najhujšega nasprotnika v Prusiji. In Prusija je tista, ki jo v končni fazi izrine ven iz nemškega prostora. Torej, Nemčija se združuje, ampak brez Avstrije. Avstrija, avstrijski Nemci, če tako hočete, ostanejo izven Nemčije in to seveda je hud udarec za cesarja, za cesarstvo, ki si od tega pravzaprav ne opomore več. Torej, tukaj le vidimo to slavno cesarsko krono, ki je Franc Jožef nikoli ni imel na glavi in to je krona, ki seveda ves čas simbolizira njegovo oblast. Ampak s to krono Franc Jožef ni imel problema, ne glede na to, da je ni nosil. Bolj problem je bila tale krona, sveto štefanska krona, in pa seveda predvsem to, kar je predstavljala, Mađare. In ko je Avstrija v 60-ih letih doživela hude udarce, premagali so jo Francozi, Italijani, premagali so jo seveda Nemci, je Franc Jožef seveda spoznal, da tako, kot je šlo, ne bo več možno. Torej, zelo enostavno, avstrijsko monarhijo je bilo treba predrugačiti. In Franc Jožef se je odločil, da bo to naredil tako, da bo seveda se pomenil, pogodil z drugim najpomembnejšim narodom v monarhiji, to so Mađari. In tako pride leta 1867 do podpisa
tako imenovane avstro-ogrske pogodbe in odslej naprej seveda državo imenujemo dvojna monarhija, a ne, ali, če hočete, avstro-ogrska in to je seveda velikanska sprememba. Ne moramo več govoriti o Habsburški monarhiji, pač pa imamo zdaj dvojno državo, ki ima uradno sicer zelo, zelo nenavadno ime. A ne? Sestavljena je iz dveh enot, avstrijske in pa madžarske. Ok, to je vse lepo razumljivo. Ampak dejansko se imenuje avstrijski del Cisleitania, madžarski pa Translajtanija. Boste rekli, odkot seveda to ime? Po eni rečici, bolj po točko, Lajta, ki teče danes v celoti na avstrijskem ozemlju, teda je bila pa to meja med madžarsko in avstrijsko državo. In po tem potoku, a ne, ki je mnogo, mnogo a ne, manjši kot pa recimo Sava, ki tule teče a ne, ven proti a ne, Savi Dolinki, torej Sava Bohinka je pravi veletok proti tej Lajti, ampak to postane mejna reka. A ne. In kaj zdaj seveda se zgodi? Mi imamo Avstrijo še vedno, ki jo nekako sestavljajo avstrijske dežele, Češka, Galicija, Bukovina, Slovenija in pa Dalmacija. Madžarska, obsega to, kar je danes Madžarska, Slovaško, Sedmograško ali pa Transilvanijo, Hrvaško in Slavonijo ter Vojvodino. To je pa madžarski del države. In vse skupaj se potem konča z uradno slovesnostjo v Matjaževi cerkvi na Budi, torej v madžarski prestolnici in kot vidite na tej grafiki, tu sta Franc Jožef in na drugi strani Elizabeta, kronana za apostolskega kralja in kraljico Madžarske. To je uradni naziv madžarskega kralja in Franc Jožef seveda je zanimivo kronan za madžarskega kralja in na drugi strani nikoli ni bil kronan za avstrijskega cesarja. Zakaj tako? Zelo enostavno. Namreč ob kronanju je moral vsak madžarski kralj dati slovesno prisego, da bo seveda varoval Madžarsko, da ne bo naredil nič proti njenim koristim in seveda na ta način so seveda Madžari od Franca Jožefa na nek način izsilili prisego, da ne bo nikoli storil nič, kar bi škodovalo Madžarski. Torej, mi zdaj dobimo državo, ki je neke vrste federacija, skupna je zunanja politika, skupna je vojska, skupne so finance, a ne? Potem pa imamo seveda že vsaka polovica svoje stvari, svoje šolstvo, svojo pošto, a ne? Svoj promet, kulturo, itak. A ne? In to je seveda nekaj, kar ne smemo pozabiti. A ne? Torej, vsaka polovica se bolj razvija, se razvija zdaj v svojo smer in ne glede na to, ne, pa ta pripadnost ne, Habsburški monarhiji vendarle še ostane in na Madžarskem ne, pravzaprav nimajo zdaj posebnih težav ne, s tem, da Franca Jožefa seveda imajo ne, ne samo kot vladarja, pač pa tudi ga dejansko kot takega spoštujejo. Tukaj vidite ne, Franca Jožefa v madžarski uniformi, ne, enega huzarja. Kraljeva palača v Budimpešti, torej to, kar je danes seveda vidno. Vedeti morate, da je bila ta palača v drugi svetovni vojni zelo, zelo poškodovana. Torej od znotraj nimamo ni česar več, kar bi spominjalo na nekdanji bliščin, tudi zunanjščina je malo drugačna. Večino časa je Franc Jožef, kadar je bival na Madžarskem, bival pri svoji ženi, namreč Elizabeta,
oziroma po mađarsko Erzsébet, si je uredila čudovit dvorec, Gödöllő, ste videli, kako hecno se piše, in tu je Elizabeta preživljala pravzaprav dolge mesece, kot smo rekli, Dunaja ni marala in posledično seveda na Mađarskem, kjer se je mnogo bolj počutila, mnogo bolje najde svoje zatočišče. Franc Jožef se v tem obdobju postara, ampak kljub temu vidimo sicer, da je že brez lasi, je še vedno zelo čil, postavn in odločen. Seveda na bojnem polju se vse prej kot odlikuje, ampak tisto, kar si je zadal, da bo monarhijo ne glede na karkoli že obdržal skupaj, no, to mu pa uspe. O tem ni nobenega dvoma. Lejte, zdaj pa imamo tu eno zanimivo in vsekakor pomembno osebnost. Namreč nekako v tem obdobju, torej po kronanju za vladarja na Mađarskem, v njegovo življenje stopi Katarina Schratt. Katarina Schratt je bila igralka v Dunajskem Burgteatru in je bila, bomo rekli, znana kot ljubica nekaterih visokih, pomembnih osebnosti, med njimi tudi kasnejšega kralja Ferdinanda Bolgarskega. In zdaj postane seveda ljubica cesarja Franca Jožefa. Zdaj pa, da ne boste mislili, da gre tu seveda za tak klasičen skok čez plot. Čeprav bi tako, če smo zelo natančni, dejansko o tem lahko govorili. Namreč Katarina Schratt je imela hišo, ki je mejila z svojim plotom na plot od Schönbrunna. In Franc Jožef je dal v tem plotu narediti vrata, da je lahko šel k njej. Torej ni skakal čez plot, pač pa je šel skozi vrata, z enega vrta v drugi vrt. In to je počel z popolnoma mirno vestjo. Namreč Katarino Schratt je k njemu pripeljala njegova lastna žena. Elizabeta, ki je bila tedne, mesece z Dunaja, je seveda rekla, mene ni, moj Franc pa je moški, pa ima določene potrebe in kot dobra žena je tudi to uredila. Torej, ja, a veste, v tem času, morate vedeti, aristokracija je na te stvari malo drugače gledala. In Elizabeta je rekla, si verjetno tako, boljše, da mu jaz eno uredim, pa da smo zmenjeni, kako to poteka in seveda bo umiral. In tako je tudi bilo. Torej, Franc Jožef zdaj živi še vedno lepo, srečno poročen z Elizabeto, ki je seveda zadovoljna, ker ima zdaj mir, ve, da je njen mož pri uredu ženski, takrat, ko pač ima svoje potrebe. Franc Jožef je pa tudi vesel, duša je mirna, ker vendarle ne vara svoje žene. Po drugi strani je bila pa Katarina Schratt dosti mlajša od njega, od Elizabete, zelo privlačna in ta zveza traja do Franc Jožefove smrti. In mi imamo neke indice, ki jih pa ne moramo na žalost preveriti, namreč, da se Franc Jožef in Katarina Schratt celo poročita, ko je Franc Jožef postal vdovec. Torej, naj bi se Franc Jožef z njo poročil v palači Dunajskega nadškofa. Obstajali so tudi dokumenti, ki so pa izginili med požarom v obdobju druge svetovne vojne. Ne vemo, ali so zgoreli, ali so izginili. Dejstvo dokumenta, ki bi o tem govoril, nimamo. Je pa seveda zelo zanimivo, da je Katarina Schratt od Franca Jožefa dobila več nakita kot pa
Elizabeta. Pa ne narobe razumeti, Elizabeta ga je dobila veliko, zelo veliko. Katarina pa še toliko več. Franc Jožef je bil do teh dveh žensk zelo, zelo radodaren. Sam do sebe je bil skromen, medtem ko seveda do teh žensk dveh pa zelo, zelo radodaren. Elizabeta medtem potuje, dolgo časa živi na Krfu, kjer se zgradi to krasno vilo, Ahileon, torej po antičnem junaku Ahilu, danes je kazino, ampak se lahko pogleda to vilo, čudoviti vrt je obdaja, pa seveda rada je hodila na Madeiro, pa recimo tudi v Anglijo, v Francijo, na Azurno obalo, v Švico in to je seveda jo pravzaprav popolnoma odtujilo od Avstrije. Torej Elizabeta v Avstriji, ali pa rečemo sploh v monarhiji, ni imela nobene posebne moči, vloge, niti je ni hotela imeti. Mi bi lahko rekli, da je bila pravzaprav Elizabeta do določene mere še kar sebična. Namreč, pri tem, da je seveda uredila zase si zelo udobno življenje, da je to uredila tudi soprogo, je v veliki meri pozabila na svoje otroke. O Elizabeti kot o dobri materi ne moramo govoriti in seveda lahko rečemo, da je nekako pustila tradiciji, da je svoje opravila, kjer pač so cesarice v glavnem prepuščale vzgojo otrok drugim. Po drugi strani pa tudi verjetno jo ta njena trma, ki je pripeljala konc koncev do smrti, prvorojene deklice, vendarle toliko izuči, da potem v to več ne posega, torej vzgojo svoje mladine. No, Franca Jožefa tule vidimo kot cesarja, krona je tule zraven in pa ornat viteškega reda zlatega runa, najvišjega odlikovanja avstrijske monarhije. V tem obdobju se seveda razvije prva od teh tragičnih zgodb, ki pravzaprav Franca Jožefa spremljajo skozi vso obdobje, bom rekel, njegove vlade. Tukaj lahko vidite portret njegovega mlajšega brata Maksimiljana. Maksimiljan je bil precej bolj vročekrn od starejšega brata, bolj pustolovske narave. Lahko rečemo, da je bil tudi uspešen vojak, kolikor mu je bilo to pač dopuščeno, ampak Maksimiljan seveda si je želel več in več in več, Franc Jožef mu to ni pustil. Postavil ga je za guvernerja Benečije, ko je Benečija seveda pripadla Italiji, pa Maksimiljan, sicer admiral v avstrijski floti, obsedi v Miramaro. Ta dvorec, domnevam, da vsi poznate, blizu nas je in tukaj živi z svojo ženo Šarloto. Tule imate fotografijo Maksimiljana kot mornariškega oficirja. Treba je povedati, da se potem pojavi seveda na videz rešilna bilka. Namreč, v Mehiki pride do spremembe oblasti in iz Mehike seveda pride neka delegacija v Evropo in se ustavi v Parizu na dvoru cesarja Napoleona III. In seveda prosijo francoskega cesarja, da pošle v Mehiko nekega princa, ki bo postal mehiški cesar. Treba je povedati, da Napoleon nobenega Francoza ni želel v tako, bom rekel, sumljiv posel spraviti, se je pa seveda spomnil na Maksimiljana in mu to ponudil. Maksimiljan je seveda z vsemi štirimi zagrabil to priliko, videl se seveda kot vladar velikega cesarstva in rekel, zdaj bom pa pokazal svojemu bratu, kako se državo vodi. In tukaj imate doprstna kipa Maksimiljana in Šarlote, že kot vladarskega para Mehike. Torej, Maksimiljan pride v Mehiko in postane cesar. Tukaj
imate njegov portret, ne, s cesarsko krono, slika je še danes v Meksiko Cityju. In tu seveda zdaj gre vse narobe. Ne. Maximilian hitro spozna, da je seveda samo marioneta, da ljudstvo ne podpira njegove vlade in da seveda je treba računati na tujo pomoč, francosko. Glavni nasprotnik Maximiliana seveda niti niso bili sami Meksikanci, pač pa Združene države Amerike. Amerika je v začetku 19. stoletja sprejela tako imenovano Monrojevo doktrino, ki pravi, da Amerika ne sme dopustiti, da bi se katerakoli tuja, mišljena je bila seveda evropska sila, vmešavala v dogajanje na ameriškem kontinentu. Ali je to Severna Amerika, ali je to seveda Srednja ali Južna Amerika. In seveda Američani imajo to ustoličenje Maximiliana kot seveda in flagrantija, ne, primer takega umešavanja. Američani podprejo, ne, upor proti Maximilianu, ki se hitro konča. Maximilian nima prav nobene, ne, možnosti. Mi vemo, da se v tem uporu, ne, v vso zgodbo vključijo tudi naši predniki, ne, kar nekaj Slovencov, ne, na poziv seveda Maximiliana odpotuje preko Atlantika, bori se za seveda Habsburško dinastijo, ki zdaj vlada v Mehiki. Ne. To so tako imenovani Meksikajnari, ne, zelo zanimivo, v glavnem tragične zgodbe, ampak vse skupaj ne pomaga. Namreč, ko se Francija pripravila na vojno z Prusijo, se seveda francoske čete Napoleona III. Umaknejo in Maximilian je pripuščen samemu sebi. Kraljica Šarlota, sicer iz belgijske, ne, družine, gre v Evropo, prosi, ne, za pomoč za svojega moža, ki pa ostane v Mehiki in je potem ujet strani upornikov in tudi usmrčen. Slika, ki jo gledate, je eno najslavnejših umetniških del francoskega slikarja Maneja, ne, in prikazuje seveda Maximilianovo smrt. Torej, vidimo Maximiliana, a ne, v civilni obleki z sombrerom, z dvemi služabniki, ki jih čaka smrt. Torej, tule imamo strelski vod, ki je seveda napiral puške in ustrelo. Slika je izjemna. Prvič gre za ogromno sliko, največjo Manejevo sliko, hranijo dan sicer v Nemčiji, v Karlsruhe. Je pa to slika, ki je seveda v enem bistvu velika, velika kritika. Ne Maximiliana. Ne. Maximilian je tule prikazan kot stoičen, pogumen človek, ki seveda z odprtimi očmi zre smrti v obraz. Ne. Ne, ta slika je kritika tega tule. Vidite, da je malo drugačen, da ima tule rdečo čepico in da ne gleda v to dogajanje. Vsak, ki je živel v tem času, ko je slika nastala, je tule videl, vedel, kdo je ta moški. To je namreč cesar Napoleon III. On je bil tisti, ki je seveda Maximiliana zvabil v Mehiko in ga potem pustil na cedilo. Torej gre za zelo, zelo veliko kritiko tedanje francoske politike in tako ni nič nenavadnega, da je slika pol v Nemčiji pristala. Ne. Torej, dokler seveda je francosko cesarstvo obstajalo, sicer ni dolgo več, a ne, po nastanku slike, ta slika ni imela kaj delati v Franciji. Ne. Danes seveda Francozi to obžalujejo, a ne, da ni slike več pri njih, ampak tako pač je. Obstaja več variant te slike, ampak ta je najbolj popolna in tudi najbolj kakovostna. Maximilian ima danes svoj spomenik v Miramaru, a ne, v parku in je, kot sem rekel, prva taka velika tragedija v življenju Franca Jožefa. Naslednja tragedija je seveda vezana na njegovega prvorojenca Rudolfa, a ne, tule ga vidimo v uniformi. Rudolf je bil po karakterju precej bolj
podoben materi kot očetu. Franc Jožef mu je namenil enako izobrazbo, kot je bil deležen sam, tudi enak seveda urnik, kar je bilo pa za tega fanta preveč. Franc Jožef je pač, bom rekel, prenesel vse te psihične, fizične napore, Rudolf jih pa ni. In posledično seveda se zgodita dve zelo slabi zadevi. Franc Jožef na svojega sina zgleda kot na enega slabiča, kar seveda Rudolf jemlje kot veliko, veliko tragedijo osebno in posledično zapade seveda v uživanje mamil. Opi je bil takrat zelo modern. Vse skupaj se potem vleče skozi nekaj let. Maksimiljana poročijo z Štefanijo, torej belgijsko, ne Maksimiljana Rudolfa, z belgijsko princeso. Zakon je tragičen, torej otrok ni, Rudolf niti slučajno ne mara svoje žene in se seveda po ljubezen, pa tudi seveda druge užitke, obrne v objem Marije večere, mlade, naivne punce iz vrst nižjega plemstva in seveda rezultat vsi poznate. V dvorcu Majerling, tako danes zgleda, prestolonaslednik in njegova seveda ljubica storita samoumor. Gre za dogodek, ki še danes ni čisto pojasnjen. Gre za zgodbo, ki je bila seveda večkrat tudi v filmu upodobljena. Obstaja ena veličastna ameriška produkcija, ravno tako resnična kot pa tisti filmi o Sisi, z odlično zasedbo, mislim, da Elizabeto igra Ava Gardner, Catherine Deneuve igra Mary Večero, medtem ko Rudolfa Omar Sharif. To je taka filmska klasika. Torej, za Franca Jožefa je seveda to hud udarec. Rudolf je bil ne samo prestolonaslednik, pač pa edini sin in seveda cesarja to zelo, zelo, bomo rekli, prizadane, ne pa, da bi ga strlo. Z Rudolfom se nikoli nista razumela. Na drugi strani pa seveda je Franc Jožef imel še dve hčerki, ki jih je imel veliko raje kot sina, moških članov družine pa tudi ni manjkalo. Torej, zdaj, mi smo v letu 1887 kot novi prestolonaslednik nastopi svojo službo Franc Ferdinand. Zanimivo je, da seveda dobimo z Majerlingom eno prelomnico. Franc Jožef se precej bolj zapre v svoje palače. No, zdaj pa ne gre naprej. Kaj pa zdaj? A bo lahko kdo pomagal, da bomo to naprej gledali? Prosim, ne gre ne s tem, ne na računalniku. Tudi tule ne gre. S tem pa tudi ne. Aha, že prihaja prva pomoč. Upam. No, takole, pa smo nazaj. Torej, Majerling, ki kasneje postane samostan, zato imate cirku zraven, je prizorišče prve ali pa druge, seveda, če še Maksimiljana vzamemo, družinske tragedije. Tretja tragedija je seveda povezana z Elizabeto. Elizabeta
ta nemirna duša, ne, ki je letala okrog po Evropi, dočaka svojo smrt na izrazito, izrazito, bomo rekli, nenavaden način. Namreč leta 1899 postane žrtev atentata v Ženevi. Pred hotelom Pax, torej hotelom Mir, v Ženevi jo umori en italijanski anarhist in umori jo po pomoti. Oziroma tako, kot rezervni scenarij. Torej, gre za nekega popolnoma nepomembnega človeka, ki je v Ženevi želel postati slaven s tem, da bo nekoga umoril. In v planu je bil italijanski prestolonaslednik Umberto. Ker je pa ta si premislil in ni prišel v Ženevo, je seveda bil ta čisto obupan, potem pa zve, da je avstrijska cesarica tu na obisku in potem je bila ona njegova žrtev. Elizabeta je bila v Ženevi tako, če si predstavljate, hodila ob jezero sama z eno dvorno damo, brez telesnih strašarjev, brez seveda kakršnega koli spremstva, čisto tako kot vi ali pa bi jaz, hodili tule ob Blejskem jezeru in seveda gre za še en umor, ki je bil izrazito, izrazito nepotreben, ni bil politično naravnan, to je treba povedati in to je tisto, kar seveda je najbolj tragično. Torej, vse skupaj se je zgodilo tako slučajno. Torej, niti slučajno ni bilo nujno, da bi se to zgodilo. In to je seveda ena tragedija, ki spet Franca Jožefa zelo, zelo prizadane. Tule ga vidite že zelo postaranega, ampak v bistvu se njegova podoba ni spreminjala. Že tam nekako od 80-ih let 19. stoletja je bil vedno slej ko prej tak, kot ga vidite. In seveda ljudje so se na to tako navadili. Zgledalo je, da se Franc Jožef ne stara, ne spreminja. Je pa ravno v tem času menda izrekel ene svojih najslavnejših besed, torej rekel je, v življenju mi ni bilo prizaneseno z ničemer. Torej v smislu, ubili so mi brata, ubil se je sin, umorili so mi ženo, ni vedel seveda, da čaka še ena smrt za, bom rekel, vogalom, torej v atentat v Sarajevo. Tedaj je verjetno tudi sam pri sebi te besede ponovil. Še en portret iz starejših let in tukaj en portret, ki je zelo, zelo redek v smislu Franca Jožefa v civilni obleki na lovu. Vidimo, prav nič se ne razlikuje od ostalih lovcev. Franc Jožef je zelo rad lovil in treba je povedati, da je na drug svet spravil kar lepo število divjadi, mislim, da tam okrog 10.000 kosov, dan današnji, so to številke, ki so nepredstavljive, tedaj seveda so bili gozdovi polni, take in drugačne divjadi in seveda Franc Jožef ni bil slab strelec, seveda je bil amater v primerjavi z Francom Ferdinandom, ki je pokosil še mnogo, mnogo več živali. Glejte, v tem času Franc Ferdinand pride na dan z idejo trojne monarhije, tri laterale. Torej, nemškega dela, madžarskega in pa slovanskega. Torej, trojna monarhija, ki naj bi seveda uravnotežila stanje. Mi moramo vedeti, avstrijska monarhija, Avstro-Ogrska, je bila seveda država številnih ljudstev in Franc Ferdinand je bil eden tistih, ki so se zelo zavzemali za to, da dobijo tudi Slovani svojo pač entiteto znotraj, predvsem južni Slovani. V tem smislu seveda je treba poudariti, da si je
dobil tudi veliko nasprotnikov, Mađare, pa tudi Franc Jožef seveda ni bil ravno navdušen nad to idejo. Lejte, obdobje Franca Jožefa je obdobje seveda velikanskega kulturnega razcveta. Tako za Slovence, kot seveda tudi za ostale narode, monarhije. Mi imamo na Dunaju Cankarja, da ne bo kdo mislil, da se želim norca delati z njega, ker sem pač to Smrekarjevo karikaturo našel, ampak spet nimamo nekih fotografij na spletu Ivana Cankarja, ki bile zadost velike, da bi jih lepo tule pokazal. Potem imamo seveda Plečnika na Dunaju in pa Fabijanija, ki je tule pomagal Oto Wagnerju postaviti eno od postaj Dunajske mestne železnice. In seveda ta čas je čas velikih gradenj, obdobje secesije je to, tule lahko vidite zgradbo, poimenovano secesija in pa seveda zgradbe, ki jih najpomembnejši secesijski arhitekt naredi, torej Oto Wagner, torej imate Dunajsko mestno hranilnico, cirku na Steinhofu in pa seveda zgradbe, ki so bile verjetno precej bližje cesarjevemu okusu. Tule imate sloviti parlament, torej državni parlament, tudi Slovenci so tule not sedeli. Avtor zgradbe je nek danski arhitekt Teofil von Hansen in pa potem opera v renesančnem stilu, pa Hofburg, ki ga dodela Gottfried Semper, z te strani, tam je bilo z trga herojev, tu pa Mihajlova vrata. Torej, Franc Jožef seveda to do določene mere podpira, sicer pa raje, rečemo, da ga umetnost ni posebej zanimala. Torej, leta 1910 praznuje 80 let. Tule imamo oljno sliko, ki prikazuje poklon nemških knezov cesarju Francu Jožefu. Torej, Franc Jožef tukaj 80 let praznuje, tukaj imate nemškega cesarja Viljema in pa razne druge vladarja. Torej, vsi nemški kralji so se prišli pokloniti in tule imate edinega, ki je v civilu, to je nadžupan Hamburga, ki je bil in je še danes seveda država znotraj nemške zveze, tedaj nemškega cesarstva, danes seveda Zvezne republike Nemčije. Dunajčani, ki so poznali okus svojega cesarja, so mu naklonili eno lepo zgradbo, Fabijani, Max Fabijani jo je naredil, Uranija. Pomislite, ta zgradba je nastala pred dobrimi 108 leti in je seveda mnogo bolj konzervativna kot karkoli drugega, kar je Fabijani na Dunaju naredil. Pomislite na Artarjo, spomnite se tiste železniške postaje prej tam. Torej, Fabijani je sijajn secesijski arhitekt, tu pa seveda se loti nekega klasicizma, ki je bil Francu Jožefu seveda všeč. Lejte, tukaj imamo etnični zemljevid Avstrije, lahko vidite, kako seveda raznotera je ta država bila, vidite večje obarvane površine, manjše, seveda tudi Slovenija tule, pa potem seveda še Čehi, Moravci, Slovaki tule, potem imamo Poljake, pa imamo Ukrajince, tule so Romuni, pa seveda Mađari, pa Hrvati, Bosanci, Srbi, torej imamo ogromno različnih narodov in seveda ta država zdaj gre v vojno. Skupaj z Nemčijo se Avstro-Ogrska poda v Prvo svetovno vojno. Ne bomo o vojni, seveda, ker je
ne samo dolgotrajna, pač pa tudi zelo, zelo komplicirana stvar. Veliko bolj kot druga svetovna vojna. Ne. Odgovoril bi pa eno vprašanje. Ali je bilo nujno, da Avstrija seveda propade v tej vojni? Odgovor je ne. Ne. Avstrija ni bila tako bolna, tako, bomo rekli, strohnjena že, a ne, navznoter, da bi morala propast. A ne. Takšna je bila želja nekaterih velesil Avstrije, tudi Anglije po drugi strani in seveda zaradi tega je tudi Avstrija propadla. Seveda so tu jasno, a ne, napake politikov, vojskovodi in tako naprej, ampak Avstrija seveda ni bila tako bolna, da tega spopada ne bi mogla preživeti. Tako ekonomsko, kot seveda tudi, mi bi rekli, v smislu politične ureditve in še česa je bila to država, ki bi z določenimi reformami seveda lahko živela še naprej. Ampak ni. A ne. Torej, tako kot je seveda se napovedovala a ne, pač smrt monarhije, je seveda bilo tudi vprašanje časa, kdaj bo umrl sam cesar. Tule ga lahko vidite, ne, kako leži v Šembrunu, v palači, kjer je umrl. To je bilo a ne, v začetku leta 16. Tukaj je pa njegova grobnica, ne, levo cesarica Elizabeta, desno sin Rudolf. Nekaj besed o Francu Ferdinandu. A ne, človeku, ki nikoli ni vladal, pa morda ne bi bilo slabo, če bi. Lejte, tukaj imamo njegov mladostni portret. Torej, Franca Ferdinanda ne, si predstavljamo kot enega takega mrkega človeka, ne ravno pozitivno naravnanega. Vsi rečejo, ja, saj poglejte, koliko je pobil živali. Ampak danes smo slišali čisto na vodu ta film, ne, ko je prišel sem na Bled, so mu vsi vzklikali in on je kazal veliko, veliko zadovoljstvo, navdušenje. Ne smemo pozabiti, Franc Ferdinand je bil velik zagovornik Slovanov. Med drugim ni nepomembno, da je bil kot njegov prijatelj in dvorni arhitekt, pravzaprav Fabijani tu. In Franc Ferdinand seveda je Slovane videl kot tisti element, ki lahko seveda Avstrijo rešijo, prevelike odvisnosti od Madžarske. Franc Ferdinand je bil zelo pošten moški. Lahko bi rekli, eden najbolj zvestih soprogov v vsej zgodovini. Ne samo Avstrije, pač pa kar nasplošno. Zaljubil se je v Sofijo von Cotek, vidite, zelo lepa, mlada Čehinja je bila, in se je z njo poročil. Pri tem je treba povedati, da je prekršil ves dvorni protokol in poroka je bila dovoljena samo v primeru, da Sofija nikoli ne bo cesarica in njuni otroci nikoli ne bodo dedovali prestola. Torej, zelo skrajno, bomo rekli, grda stvar, ampak Franc Ferdinand je rekel, če bo treba, se bom pa tudi jaz odpovedal prestola. Kaj takega seveda Franc Jožef ni mogel dovoliti in je seveda potem stisnjenimi zobmi ta zakon dovolil. In ta zakon seveda je bil res, res lep. A ne? Tule lahko vidite to srečno družino, torej Franc Ferdinand, Sofija in pa otroci. A ne? Dva sinova in pa hči. Torej, Franc Ferdinand je bil, verjeli ali ne, zelo, zelo zvest ženi. Niti ene ljubice ni imel nikoli. Otroci se ga spominjajo kot velikega, a ne, zelo dobrotljivega, zelo nežnega očeta. A ne. Spomini vseh treh otrok a ne, so prav neverjetni, a ne, kako govorijo o tej osebja, ne, ki so jo sicer poznali kot mrko, tako, bom rekel, tudi zadirčno, ampak kot oče, kot mož je bil pa vzorna. Ne. In seveda, ko ga spoznavamo takega in, kot sem rekel, zelo, zelo naklonjenega Slovanom in tudi Slovencem kot takim, potem seveda si ne moramo drugega kot pa misliti, da pa morda ne, le ne bi bilo slabo, če bi on
sedel na prestol, ne pa, da se je zgodba končala, kot veste, kako se je. Morda, kot zanimivost, Sofija je ob poroki dobila naziv vojvodinje Hohenberške. In po smrti njeni in pa seveda Francovi so to dedovali njuni otroci, ki niso smeli uporabljati priimka Habsburg, pač pa so ta priimek uporabljali. Družina še vedno živi, čeprav je vse tri otroke dal Hitler poslati, potem so bili že odrasli, seveda, v koncentracijsko taborišče, pa so vsi prišli živi nazaj in še danes imajo grad, ki ga je družina kupila, to je ob Donavi, tam pri Melku in tam sta tudi, boste videli, Sofija in pa Franc Ferdinand pokopana. To je na zadnjih fotografij Franca Ferdinanda in seveda še Konopište, torej njegov grad na Češkem, ogromna posest in tu je družina zelo tako lepo umaknjeno od javnosti živela. Tule imamo avtomobil iz Sarajeva, v ozadju lahko vidite zadnjo podobo Franca Ferdinanda in Sofije, ko sta bila še živa. In tukaj uniforma, ki jo je nosil ob atentatu, potem fotografija njunih krst in to, kar lahko danes vidite, če obiščete družinsko palačo, družinski dvorec Hohenberških, torej grobnico z obema sarkofagoma. Torej, Franc Ferdinand je rekel, da kakorkoli hoče biti pokopan z Sofijo, ko bo tako daleč, ni vedel, kako se bo to in kako hitro zgodilo. In ker so rekli, seveda, na dvoru, ta ženska ne more biti z Habsburžani v kapucinski grobnici pokopana, je Franc Ferdinand rekel, potem pa tudi jaz ne bo. In tako se je tudi zgodilo in oba sta danes pokopana drugje kot večina Habsburške družine. Ker je Franc Ferdinand umrl predčasno, je seveda dedovanje prestola zdaj prišlo na zadnjega avstrijskega vladarja iz družine Habsburžanov, Karla I. Lejte, Karl se je rodil v tej vili v bližini Semmeringa, torej članu enemu od, bomo rekli, bratrancev Franca Ferdinanda in je seveda bil relativno hitro že mišljen kot dedič. Namreč, rekli smo, otroci Franca Ferdinanda niso bili tisti, ki bi lahko dedovali državo. In Karl je bil kot tak tudi vzgojen. Tukaj lahko vidite družinsko sliko, torej Karla imamo tule, tukaj je njegov oče in pa mati. Moramo reči, da je Karl odrastel v enem takem umirjenem družinskem okolju, večino časa je preživel na Češkem in ker je seveda bil on tisti up monarhije, po Francu Ferdinandu, so seveda se za mladega nad vojvodo hitro začeli zanimati, s kom se bo poročil. In tukaj seveda najdejo Cito, burbonsko, parmsko, torej princeso, ki ni imela z vidika primernosti prav nobenega madeža, bila je seveda morda še bolj plemenita kot Habsburžani, kot taki. Torej, dolge, dolge vrste porok med Habsburžani in Bourboni so bile in seveda v tem pogledu ni bilo prav nobenih težav. Tukaj imamo fotografije s poroke, vidimo mlado poročenca in pa Franc Jožef, ki ne kaže, ne skriva zadovoljstva, taka res lepa poroka. No, tule je še razširjena fotografija poročna, ena zadnjih pravzaprav srečnih fotografij Habsburške družine, ki se je tukaj, kot sem rekel, zbrala ob poroki Karla in pa Cite. Karel
tukaj naslikana, ne, že kot cesar, prevzame državo, ki je propadala. Njegove ideje o reformah so bile zelo podobne idejam Franca Ferdinanda. Predvsem je, tako kot Franc Ferdinand, tudi Karl verjel, da so Mađari glavni problem. In da Karl tako razmišlja, so vedeli tudi Mađari. In kaj so storili? Karla so takoj po prevzemu oblasti, torej še leta 16, pripeljali, povabili v Budimpešto, a ne, in seveda pripravili kronanje. Tukaj lahko vidite eno redkih fotografij, ki nam kaže notranjščino kraljeve palače v Budi. Danes je vse to uničeno. Tukaj pa lahko vidite krono svetega Štefana, ki jo čuvajo pred samim kronanjem. In tukaj lahko vidite, ne, kronanje, dobesedno fotografija, ne, tega slavnega, pomembnega dogodka, ki je na svoj način bizarn, da ne rečemo še kaj drugega. A ne. Gre za dogodek, ki se vrši sredi prve svetovne vojne. Mađari so na vsak način hoteli Karla, da ga okronajo, vidite, Karl IV. A ne, je postal za Mađare in seveda zakaj? Ravno zaradi tega, da Karl ne bi naredil karkoli, kar bi bilo proti mađarskim interesom. Torej, sredi vojne Mađarom ni bilo škoda sredstev, ne, da so priredili to kronanje. Ne. Torej, gre za seveda eno zadevo, ki je bila tako duhamorna, ne, da če pogledate to fotografijo, ne, Karl, Cita in pa mali Oto, ne, tukaj, ne, pozirajo fotografom in vidite, da ni prav nobenega zadovoljstva, nobenega ponosa. Ne. Vsi so pravzaprav tako, ne, taki izrazi na obrazih, da jasno imamo takoj občutek, ne, kdaj bo tega konec. Konec je bil seveda zelo hitro. Ne. Karla vržejo seveda revolucije leta 18. Je pa zanimivo, da ko se je Avstrija razglasila za republiko, tega Mađarska ne naredi. Ne. In na Mađarskem se oblikuje diktatorski režim, na čelu katerega je bil tale gospod, admiral Miklos Horthy. Ne. Prav bomo rekli tako, hecno je, da ne rečem tragikomično, da je bil na čelu Mađarske, ki tedaj seveda ni imela niti kančka morja, admiral. A ne? Torej, s svojo floto bi lahko kvečemo po Blatnem jezeru pluvam, pa še tisto bi bilo težko. In Horthy seveda prepreči Karlo vrnitev na prestol in seveda Mađarsko potem popelje v drugo svetovno vojno kot zaveznik Hitlerja. Torej, vidite, Horthyja levo in Hitlerja desno. Karl se dvakrat skuša vrniti na mađarski prestol, veš, Mađari ga še niso odstavili, pač pa moj Horthy veš čas rekel, jako bo čas, bote prišli nazaj. A ne? Horthy je želel svojo oblast zase do smrti, podobno kot v Španiji Franco, samo da se je Franco res prizadeval, a ne? Da se je monarhija vrnila in vemo, da to ni bila slaba ideja. Ravno te dni Španci praznujejo 40. obletnico, a ne? Ko so dobili sodobno ustavo, ki jim jo je dala monarhija. Torej, Karlo ni bilo dano, da bi se vrnil na prestol in umre v izgnanstvu na Madeiri. Tu je njegov grob v cirkvi v vasici Monte nad glavnim mestom, Madeire nad Funčalom. Cita pa seveda potem precej časa živi v Španiji, Švici. In medtem, ko se Habsburžani, tudi njen sin Oto, ne, dejansko ne, slejko prej zmenijo, da priznajo Avstrijsko republiko, tega Cita ni. A ne, naredila. Nikoli v življenju ni hotela priznati, a ne, da je seveda Avstrija zdaj republika. In gre za zelo zanimivo zgodbo. A ne. Cita je bila stara 92 let, ko so na pobudo tedanjega
španskega kralja, ne, Juana Carlosa, Avstrijce prepričali, da jo spustijo v Avstrijo. Ampak problem je bil, ker je Cita imela samo avstro-ogrski potni list, ki je potekel tako, ne, 80 let pred tem, ampak so uredili tako. Ne. Cita se je z avtom pripeljala, ni sama več vozila, iz Švice na Tirolsko, dvignili so vse meje, vse rampe, policija, carina, vsi so se proč obrnili, nobeni videl, kako se je bivša oziroma še vedno cesarica, a ne, pripeljala v Avstrijo, kjer je potem bivala 3 tedne, a ne, potem se je vrnila v Švico in kmalo zatem umrla. Cito so potem pokopali, a ne, v kapucinski grobnici, medtem ko Karl še vedno počiva, a ne, na Madeiri, torej nekaj 1000 kilometrov proč. Karl je bil nedavno tega razglašen za blaženega in tukaj imate fotografijo, ki sem jo naredil v Avguštinski cerkvi na Dunaju in lahko, a ne, vidimo relikvijo, križ, a ne, z delčki njegovih lasi. A ne. Torej, blaženi Karl Habsburški, ki bo slej ko prej tudi svetnik postal. Mislim, da ga je papež Ratzinger, a ne, razglasil za blaženega. Kot smo rekli, a ne, Habsburška dinastija seveda ni umrla. Ta prisrčna fotografija, a ne, kaže nam seveda dva ekstrema, a ne, v Habsburški zgodovini. Torej, imamo seveda Franca Jožefa, a ne, in pa mladega, komaj nekaj let starega Ota von Habsburga. In če seveda pogledamo, kako dolgo sta ta dva živela, a ne, lahko rečemo, da skupaj skoraj 180 let. A ne. Torej, težko si predstavljamo kaj takega. Ne. Če bi seveda monarhija bila do danes, bi verjetno Oto kot vladar prekašal svojega slovitega predhodnika. Torej, tukaj imamo, a ne, eno fotografijo Ota že v starih letih in pa seveda njegov pogreb, tule je pač, a ne, žalni oder z vsemi odlikovanji, ki jih je Oto imel. Pokopali so ga, a ne, pa tako kot njegovo mater v kapucinski grobnici. Oto je do zdaj zadnji, ki so ga pokopali v tej grobnici. In za konec, a ne, čisto za konec, kaj se je zgodilo. Tule lahko vidite, a ne, obarvano ozemlje monarhije, ki je ob razpadu seveda pripadalo številnim drugim deželam. A ne. Torej, namesto avstrijskega cesarstva nastane seveda Avstrijska republika, namesto krone svetega Štefana, tega velikega madžarskega ozemlja, nastane ta majhna Madžarska. Preostale dele pa dobijo Čehoslovaška, Sovjetska zveza, Romunija, Jugoslavija, a ne, in pa Italija. Kaj lahko rečemo? Ali je seveda, no, to pomenilo kaj dobrega ali kaj slabega? Očitno noče več delovati. Simbolično, ja. Glejte, samo to bi pravzaprav na koncu povedal. Avstrija, ki je propadla, je bila po vseh standardih demokratična država. Tisto, kar pa nastane na njenem pogorišču, pa ni bilo. Edina država, ki jo lahko imamo za demokratično, je seveda Češko-Slovaška. A ne? Sovjetska zveza ni bila. Romunija je bila tako malo demokratična, pa malo diktatorska. Prva Jugoslavija, ravno tako, a ne, kralj Aleksander pač ni bil noben demokrat. Kaj se zgodi v Italiji pod Mussolinijem? Tudi vemo in seveda tudi v Avstriji, ne, konc koncev imamo diktaturo. Madžarsko smo že omenili in seveda vse skupaj se zaključi potem z izrazito, bom rekli, slabim
puste. Izrazito slabim rezultatom, torej na tem teritoriju, ne, za katerega so nekoč rekli, da bi si ga mogli izmisliti, če ga ne bi bilo, torej, da bi si Avstrijo bilo treba izmisliti, nastanejo, ne, države, ki niti ena ni imela seveda takih tradicij, take demokracije in seveda tudi, bom rekel, take trdoživosti, kot pa seveda je to bila Avstrija. Torej, Habsburžani so zagotovo, ne, izjemna družina, ki so uspeli tudi nam, Slovencem, ne, vladati več kot 500 let. Ne. In Slovenci nismo ravno lahki. Ne. Torej, nam vladati, ne, ni težko. Komu drugemu pa še toliko bolj. Ne. In kako so Habsburžani to zmogli, še danes pravzaprav ni nekaj, ne, vsem jasno. Čisto za konec vam bom eno anekdoto povedal. Mislim, da je bilo leta 1921, ko je Zagreb obiskal kralj Aleksander Jugoslovanski. In hrvaško plemstvo se je zelo skromno udeležilo sprejema pri njegovem veličanstvu. Predvsem je kralj pogrešal grofico Drašković, a ne, torej najvišjo hrvaško plemkinjo. Povprašal je, kako je z njo, zakaj je ni, rekli so, grofica je zbolela. A ne. In ko je kralj to slišal, a ne, je rekel, jo grem pa obiskat, a ne, da bo seveda, da vidim, kako je z njo. In ko pride v njeno palačo, seveda je bilo tam nabito polno gostov, plesalo se je, jedlo, glasba je bila, a ne, in grofica je z vsemi dragulji plesala tam, torej ni bilo sledu o kaki bolezni. In v predvirju, a ne, je stal celopostavn portret, slika Franca Jožefa. A ne. In Aleksander ne bi se postavil pred ta portret in mu salutiral in eden od njegovih adjutantov je rekel, majestet, kaj pa delate, to je bil vaš dedni sovražnik. Je rekel, vsakemu, ki je lahko vladil Hrvato, 68 let, se je treba pokloniti. A ne? Torej, a je to res ali ne, Franc Jožef je bil, bom rekel, resnično velika figura in, bom rekel, družina, ki je premagal, katere član je bil seveda ravno tako. Hvala lepa. Mogoče preden čist zaključimo, bi se rad zahvalil nekaterim, ki so pomagali, da smo ta ciklus predavanj, bi rekel, na tak način realizirali. Zavodu za kulturo Bled, Matjažu Završniku, Marku Vidicu in še nekaterim ostalim. Županu občine Bled, Janezu Fajfarju, ki je pomagal veliko na realizaciji teh vsebine vseh filmov in tudi drugih poudarkov, televizijski ekipi Bled TV, ki so ves čas spremljali izvajanja naših predavateljev. Vsa predavanja so posneta, bodo na televiziji, če že niso v celoti, pa v naslednjih tednih in tudi na YouTubeu. Tehniki, ki nas je podpirala, da je lahko kolikrat to vse dobro tekel, ne, da smo lahko to spremljali. In Romani Purkart, ki je pomagala tudi voditi en del marketinga. Tako da, mogoče sem kjer ga še zgresil zeleno brzino, ampak je kar bilo precej zapostoriti, da je to na tak način, kot je kvalitetno in z velikim odmevom steklo. Seveda imajo pa največjo zaslugo za to naši predavatelji. Ne. In tako da vsi trije so bili perfektni. Ne. Ja. In na pobudo enega od naših članov smo se pol nekako dominili, ne, da za eno tako pozornost. Jo, to je pa velika pozornost. Ja, tako, ne, 10 kg je, ampak v redu, ne,
Če takole lahko odpreva, žal ne moram pokazati občinstvu, se seveda Habsburžani, ne, knjiga izdana leta 1906, ne, original, in sicer Anneren und dann Siegenreich, ne, Bilder aus österreichische Geschichte, ne, napisal pa dr. Josef Alexander Freiherren von Helfert, ne. Izjemno kvalitetno napisana in izjemno ogromno ilustracijami, ne. Meni se zdi, da vam bo lahko služila mogoče še za kakšen poudarek dodaten. Takole, zelo je primerno v postelji, ne. Ja. Tako, ja, tako, za večerno branje, ne. Ja. Ja. Tako da, ker se nam je zdel, da ste res na tak zanimiv, poljuden, strokoven način predstavil teh Habsburžane in jaz mislim, da smo vsi uživali. Se vam prav lepo zahvaljujemo. Ja. Za realizacijo tega projekta, ne, računamo, da bomo imeli tudi pri Ars Longi kakšen popust poseben. Ne, ja. Tako, ja, tist, kar reče, da je poslušal predavanje, ne, ima skonto že naprej zagotovljen. Ne. To je taka dobra novica, a ne, ni še direktor potrdil, ampak ga bomo še dobili v roke. Ne. Ja. Za naprej pa lahko računate, no, da bomo mogoče v spomladanskem delu pripravili še eno serijo predavanj, ne, od 15. februarja naprej, mogoče ciklus 8 predavanj, bomo se še čisto točno pomenili, ne, najma bomo šli do Italije ali pa kendrgam, ne. Na vsak način pa spremljajte internetno stran Muzejskega društva Bled, ker bo vse pisalo. Ja, tako. In prav lepa hvala tudi vam, publiki, za tak dober obisk. Dovolite, da se jaz najprej gospodu Verniku zahvalim, ker je, kot bom rekel, zelo skromen človek pozabil sebe omeniti, a ne, pa bi, mislim, da mogel kar na prvem mestu se omeniti. Potem bi se zelo rad zahvalil tukaj vsej tehnični ekipi. Že kar nekaj časa predavam, ampak tako urejeno, kot je to tu pri vas, če bi imel kapo, bi zdaj dol dal. Ne. In res, mislim, slišal sem, da je bil užitek poslušati, užitek je bil predavati, užitek je bil govoriti in seveda tudi zaradi tega, ker to vidim, ne, to vsi vidite, per koliko zasedeni dvorani, je, bom rekel, občinstvo sijajno. Ne. Da mi nobene zameri od mojih siceršnjih študentk in študentov, ampak tu je, bom rekel, res visok nivo. Od organizacije do tehnike in predvsem poslušalstva. Tako da, najlepša hvala za knjigo, mi bo zelo velik spomin, ne, in bom seveda na to druženje čez 3 mesece vedno gledal, ne, z lepim spominom, kot je gospod Vernik rekel, ne, morda se pa še, ne, s kako drugo temo spet srečamo. Ne. Vsekakor, če bo tako, bom z veseljem prišel spet na Bled. Hvala lepa.